темно, за мене небо, я не бойтеся утікати. Куди ми його покажете? Не бойтеся утікати. А перво мені повіте, яка є сплох блог. Розповідайте мені, яка є блог. Повіте мені, яка є блог. Povete mi kaj je bilo. Ona kaj narobe, ali od česa suvite? Mene zanima. Morate imet razlog in morate to povedati, zakaj. To pa povete. Kar povete tule, jaz sem z njim. To morate povedati, to ste dolžni. In ne kršiti vaša pravila. Na javni zaslovo, redo? Zakaj? Zaradi tega, ja. Kje pa piše, da jaz ne smem govoriti, da jaz ne smem povedati svoje? Pripravljamo prekršek, gospa, zaradi tega. Kakšen prekršek je to, da jaz na javni površini ne smem govoriti? In moram povedati, da v bistvu vsi ti, ki so šolani pedagogi, da ne vem, kje so glavo pustili. Moj sin ne nosi v šoli maske. Vsaki dan se mu dogaja, da ga najde en učitelj in ga pelje k podravnateljici. In potem se tam dogovarjajo, kako in kaj naprej. Potem se pa našel en učitelj, ker niso mogli rešiti težave in je rekel, naj pa sedi tam v zadi. Evo, tako, toliko o mojem otroku. Totalno ga diskriminirajo. Večno in večno mu to počnejo. Ko so odprli šole, ne vem, kdaj je to bilo pač, bili so dolgo časa doma, pa so odprli šole. Sem šla na šolo se pogovarjati z njimi in potem so mi tam tudi povedali, da naj grem k zdravniku in naj dobim potrdilo. Potem seveda sem šla k zdravniku, posnela sem jo, ta video boste tudi vsi videli. Ne bom več tiho, povedala bom na glas vsem. In kaj je zdravnica rekla? Da ne more, zaradi tega, ker ji vlada ne dovoli. Pa sem jo vprašala potem, kje pa je Hipokratova prisega, da lahko sploh kaj takšnega počne. Seveda nič ni odgovorila. Dala mi je potrdilo, seveda dobila steno potrdilo, ne, ni mi ga dala. Plačala sem ga, 20 evrov sem dala za to potrdilo. Ga nesem v šolo, na kar me naslednji dan pokliče zdravnica, in pove, da se morem nujno javiti pri njej, ker ni dala opravičila zaradi maske. Ne? Potem sem šla do nje in sem šla s papiri. Evo, tu imam vse. Vse imam posneto, vse papirje imam. In sem ji rekla, da mi naj podpiše, da bo ona odgovarjala za vse to, kar se bo z mojim otrokom zgodilo. Je rekla, ne. In mislim, da je veliko takih zgodb. Zato vas lepo prosim, ateki, mamike, prosim vas, zbudite se, vstanite se, povejte vsi svojo zgodbo. Lepo vas prosim. Bravo. Potem, kaj še je bilo? Pisala sem ravnateljici na mail vse te stvari nedopustne, ki ona posluša pač nekoga, da ji nekaj govori. In potem sem ji tudi dala v predugled kazensko ovadbo. Čakala sem in čakala in čakala. Odgovora ni bilo kar nekaj časa. No, potem pa le nekega dne na mailu odgovor. Prva beseda, ki je bila ta od nje, da ji grozim, kdo komu grozi, kdo. Mislim, da vsi ostali grozijo meni in mojemu otroku. Zato se bomo postavili v imenu ljubezni, v imenu miru, svobode. Spreglejte ljudje, dokote na mentalni ravni, ravni satanistične kabale, potem ste njihovi, ko se bote pa postavili in predstavili v svoje srce, vedite ljudje Božji, tam ste nedotakljivi, tam vas nihče ne najde, nihče,
Me lahko vprašate, vse vam bom povedala, kako in kaj, vse. Prosim vas, stopimo skupaj. Gremo kar zdaj. Je kakšen odvetnik tu med nami? Zdaj, dajmo mu denar, naj nas zastopa vse nas tukaj v Mariboru, ki smo. Prosim, gremo kar takoj v akcijo. Nič več čakat, ker je že itak prepozno. Ne vem, klobuk ali kar koli, ne vem. Dajmo, zberimo denar, pa vsak naj da toliko, koliko zmore. Poiščimo odvetnika, začnimo z akcijo zdaj. Pa se naj to dogaja po celi Sloveniji. Steza, prosim, pa se bomo pa kar zmenili, pa se bomo začeli močno, močno združevati. Ker proti nam nišče nič ne more. Nikoli ni in nikoli ne bo mogel nič. Toliko za enkrat, mogoče še bom dobila kakšno inspiracijo, pa še bom potem kaj povedala, ker imam ogromno za povedati. In vse bom povedala na glas, ker imam dovolj. Jaz mislim, da imate vi tudi popolno dovolj že, ne? Itak. Svoboda! Svoboda! Mir! Ljubezen! Hvala vam! Nestočno vas ljubim! Hvala vam, da ste! Hvala vam!